kako pridejo otroci na svet. Oči pa imamo neki spolno, bolj neki... Danes je mednarodni dan otrok in zato sva z Želakom pripeljala na Radio 1 svoja naslednika, Tima in Mateja. Matej je z nami. Matej, dobro jutro. Dobro jutro. Če bi lahko eno stvar spremenil, kaj bi spremenil? Da ima oči višjo plačo. Se bi pripravljali doma na ta intervju? Koliko višjo? Koliko višjo? Koliko višjo? 150. 150 evrov. Najbolj smešna stvar ti je? Kaj je en v šoli rekel, kaj sem ga vprašal, a ti veš, kje je Slovenija? Pa je rekel, mafin, mafin je s čokolado, pa z borovnicami gor. To je res smešno. Ej, Matej, daj mi povej, kaj misliš, kaj počneta oči pa mami, ki sta sama doma? Ležita, gledata televizijo. Ja, to je. To je to. Kaj pa ti je kaj oči rekel, Matej, kako pridejo otroci na svet? Kako ti je, kaj oči rekel? Ko se, oči pa imamo neki spolno, bolj neki semenčice, jajčice in bolj se naredi otrok. Bravo, kaj želak. Kjero darilo bi rad imel za Božič? Ročni fuzbal. Ročni fuzbal bi rad dobil za Božička. Česa pa nočeš? Pomaranč. Bravo, te. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.